Hvala, vesel sem, da sem lahko tukaj med vami. Ljudje zadi me slište v redu? Ja, super. Danes vam bom povedal tri zgodbice. Prvi dve bosta članka, ki smo jo letos pomlad naredili. Potem bom pa še malo razložil o Silicijevi dolini, Stanfordu in teh stvarih. Moj naslov je mogoče malo zanimiv, pač ni prostora za starce, pa skozi predavanje bo jasno, kaj hočem s tem povedati. Po resnici je to zelo pozitivno za stare ljudi, ki se počutijo kot mladi. Tako da nič bat. Začel bom pa malo širše. Če pogledamo na web, kaj je danes na webu? Na webu imamo eno množico računalniških aplikacij, se pravi vse stvari od socialnih omrežij do raznih stvari, kjer med sabo delimo slike, razne komentarje, do aplikacij, kjer se pogovarjamo, do virtualnih svetov, enciklopedij, medijev in vsega tega. In kaj imajo te stvari skupnega je, kar imajo skupnega je, da se je web nekako pretransformiral iz ene statične knjižnice, v kateri smo mislili, da je pač samo nekako pasivno beremo in pregledujemo, se je cela stvar spremenila v nek prostor, nek medij, kjer se ljudje med sabo srečujemo, kjer smo v interakcijah z drugim, kjer vsebine tako prispevamo, kot jih tudi prebiramo. In zelo pomembno tukaj je, da ta medija uporabljajo milijarde ljudi. Mislim, da zdaj je podatek, da več kot 2 milijarde ljudi je na webu. In kar je tukaj pomembno je to, da na ta način, ko ljudje so v interakciji drug z drugim in z vsebinami, ki jih ustvarjajo in konzumirajo, se nekako za sabo puščajo digitalne sledi njihove uporabe oziroma interakcije. In z tega vidika, kot je bilo v uvodniku lepo rečen, pač lahko v webu razmišljamo kot o nekem takem velikem senzorju ali pa teleskopu za zajemanje človeštva. In zdaj jaz tukaj ne mislim Snowden pa une zgodbe, ampak bolj mislim v smislu, da pač nekako vidimo stvari, ki so se med nami v družbi dogajale že od nekdaj, ampak zdaj imamo pa končno teleskop, da te stvari vidimo. Se pravi, smo na nekem taki točki, kot takrat, ko je Galileo dal dve povečevalni stekli skupaj, pa je pač naredil prvi teleskop. To smo pač na enem takem, kako bi rekel, face transitionu, ki ga prej ni bilo. In recimo, če se vprašamo, ne vem, grem nazaj do Galileja, kdaj znanost napreduje? Znanost napreduje takrat, ko nekaj, kar je bilo do tistega trenutka nevidno, postane vidno. Se pravi, ko lahko nekaj novega vidimo? In če zdaj grem nazaj do človeštva, do ljudi, pa do našega obnašanja, zdaj se dogaja ta preskok, ko nekaj, kar se sicer dogaja od vekomaja, zdaj mi to vidimo. Zdaj smo sposobni to videti pač z neko merilno napravo, ki je pač tehnologija, mobilni telefoni, web in tako naprej. In zdaj, se pravi, če znanost napreduje takrat, ko nevidno postane vidno, je seveda to vprašanje lahko zdaj razširimo na človeško obnašanje in se vprašamo, a se lahko naučimo, kaj so nekako fundamentalni vzorci človeškega obnašanja, ali pa jih lahko nekako izluščimo iz teh digitalnih sledi, ki jih uporabniki puščajo, ko uporabljajo web, mobilne telefone in tako naprej. Se pravi, to je nekako stvar, ki je motivator raziskav, ki jih delam oziroma ki jih dela moja raziskovalna skupina. In kar vam bom danes pokazal, sta nekako dve zgodbici na to temo. Se pravi, kaj se lahko naučimo o ljudeh, recimo kaj se lahko naučimo o jeziku in komunikaciji, iz teh digitalnih sledi. Se pravi, prva stvar, ki jo bom razlagal, je nastala v sodelovanju z našo fakulteto za lingvistiko, kjer smo sodelovali z ljudmi, ki preučujejo jezik in smo se skušali nekako naučiti, kaj nam jezik pove o ljudeh, pa kakšen, kako bi rekel, kvanten preskok lahko naredimo, glede na to, da imamo kompleten lingvističen zapis ene velike množice ljudi. Pomembna stvar pa vsem tukaj je, da se nekako zavemo, da ko gledamo te digitalne sledi ljudi, da so ljudje vpeti v neka omrežja. Omrežja v smislu, da ljudje niso neodvisni drug od drugega, da ni to en delček, kako bi rekel, neodvisnih delcev, ki se premikajo med sabo, ampak da so to neki delci, ki so v interakciji drug z drugim. In če se vprašamo, kaj je zdaj dober matematičen model tega, so omrežja zelo naraven zapis ali pa predstavitev teh podatkov. Tako da, kako bi rekel, druga stvar, s katero se veliko ukvarjam, je pač so omrežja, se pravi grafi, se pravi neke točke pa povezave. In ta omrežja so dinamična, se spreminjajo skozi čas, povezave imajo lahko nek pomen, imajo lahko uteži, so lahko usmerjene, neusmerjene. Tako da je zelo lep način, kako bi rekel, zapisati podatke, pa v njih zdaj matematično začeti razmišljati.
A ne, in zdaj recimo, če hočemo, če rečemo, znanost napreduje takrat, ko nevidno postane vidno, je vprašanje, kakšna orodja moramo zgraditi, da bomo zdaj te stvari, ki smo jih uspeli zajeti, nekako znali poanalizirati pa iz njih izluščati znanje. A ne? In nekako rabimo tri stvari. A ne? Prva stvar, kaj rabimo neko, kako bi rekel, novo vejo matematike. A ne? Ker matematika sama zase se tradicionalno ne ukvarja, kako bi rekel, z računanjem. Se v resnici rabimo računalniško ali pa računsko teorijo, pa tudi teorijo grafov, ki je zdaj nekako motivirana iz lastnosti, ki jih imajo realna omrežja. A ne? Druga stvar, ki je zelo pomembna je, a ne, kad delamo s temi podatki, zdaj nekako ni človek tisti, ki analizira podatke, ampak so algoritmi oziroma računalniki tisti, ki analizira te podatke. Se pravi, kakšne računalniške postopke, torej algoritme rabimo, da bomo lahko te stvari razumeli pa izluščili trende iz podatkov, če hočete. A ne, in seveda, ta tretja stvar je pa, da računanje je nekaj, kar more na koncu delati, pa pač teč na nekem računalniku. Se pravi, kakšno računalniško infrastrukturo a ne, rabimo, da bomo vse te stvari lahko na koncu izvedali. Kar je tukaj zanimivo, je to, a ne, da rabimo vse od, kako bi rekel, zelo abstraktnih stvari, algoritmov, na koncu do tranzistorjev, pa računalnikov, ki se med sabo pogovarjajo, če hočete. Tako da je zelo lep sklad, pa neka hierarhija problemov, ki so novi, pa ki so zanimivi, pa kako bi rekel, tehnični, ki jih treba rešiti, da lahko pridemo, da lahko na koncu odgovorimo recimo neko tako znanstveno vprašanje. In se pravi, prvo vprašanje, na katerega bom skušal odgovoriti, je, se pravi, kako ljudje postanemo del nekih skupnosti. A ne? In tukaj zdaj mislim zelo na široko, torej ne vem, ko se preselite iz, mogoče iz Ljubljane v Maribor, kako postanete del mariborske skupnosti. Ko zamenjate službo, kako postanete del tiste nove skupnosti tam. Ko greste na, ne vem, iz srednje šole na univerzo, kako se zdaj ljudje vklopijo v to skupnost. A ne? Se pravi, nekaj, kar nas bo zanimalo v tem prvem delu, je, kako nekak en uporabnik, jaz bom uporabljal besedo uporabnik, pač nek človek, kako postane del neke skupnosti in kako se ta relacija med posameznikom in skupnostjo spreminja skozi čas. Se pravi, to je nekak motivacija ali pa vprašanje, na katerega bi radi odgovorili. A ne? In predvsem, kako bomo zdaj nekak, rabimo nek način, kako bomo recimo pogledali ali pa modelirali ta odnos med posameznikom in skupnostjo. In način, na kako bomo to delali, je, da bomo gledali jezik. Se pravi, gledali bomo, kako se li uporabniki pogovarjajo ali pa izražajo med sabo. Zdaj, zakaj jezik? A ne? Jezik zato, ker jezik je nekak neka stvar, ki si jo skupnost deli. A ne? V nekem smislu gradi neko skupno identiteto, se pravi, skupnost je ponovat, kako bi rekel, skupina ljudi, ki ima en skupen jezik in se na ta način lahko učinkovito pogovarja. A ne? Druga stvar, ki je pomembna pri jeziku, pa jezik vsakmu izmed nas omogoča, da se izražamo na nek svoj način. Se pravi, to sta recimo dve zanimivi karakteristiki jezika. A ne? In kar nas bo zdaj zanimalo, recimo, kako se nekak, da se sprememba jezika v skupnosti nam bo nekak omogočila, da bomo začeli meriti ali pa gledati, kako se zdaj ta relacija med posameznikom in skupnostjo spremenja skozi čas. Se pravi, kako bi rekel, naš teleskop ali pa naš senzor v ta odnos uporabnik, posameznik pa skupnost, bomo šli čez evolucijo jezika. Torej nas bo zanimalo, kako se jezik spremenja skozi čas, kako se uporabnikov jezik spreminja, kako se jezik skupnosti spreminja skozi čas, pa kaj se znamo iz tega naučiti. A ne? Kar je pomembno je, da jezik, kako bi rekel, jezikoslovje ali pa študiranje jezika je zelo stara veda in velik stvari obstaja. In recimo, če greste pogledati jezikoslovno literaturo, a ne? Recimo, tole so skrivnosti, kako se jezik spreminja skozi čas. Se pravi, recimo, lingvisti pravijo, da inovacije v jeziku pridejo od, kako bi temu rekel, se pravi, pubertetnih je mogoče malo negativna beseda, ampak nekak takih mladostnih žensk. Se pravi, nekje med 16 pa 19 leti ženske v tistih letih so nekak inovatorji jezika. In recimo vprašanje je, zakaj? A je to neki biološko pogojenega, pač ne vem, evolucijsko pogojenega, je to mogoče nekaj pogojeno s tem pubertetniškim uporništvom, če hočete,
Zakaj se to dogaja, recimo, je eno vprašanje. A ne? Drugo vprašanje je, recimo, lingvisti opazijo, da nekak jezik pri človeku se nekak stabilizira ali pa zamrzne, a ne, starejših govorcih. A ne? In spet je vprašanje, zakaj, a je to mogoče nekaj spet biološkega, mogoče nam možgani počasneje delajo, mogoče so starejši bolj psihološko stabilni in zato ne spreminjajo več jezika in tako naprej. A ne? Recimo, to so zdaj vprašanja, na katere lingvisti hočejo odgovoriti. A ne? In tole bomo tudi, na ta vprašanje bo tudi del naših analiz odgovoril. A ne? In zdaj se pravi, če hočemo analizirati jezik, pa kako se jezik spreminja skozi čas, en način, kako to narediti, je, da vzamete mikrofon, pa 50 let hodite za enim človekom, pa gledate, kakšne besede odgovarja. A ne? To je malo težko, zato mi tega ne bomo delali, a ne? Ampak bomo šli v neko spletno skupnost, pa bomo dobili kompleten, kako bi rekel, jezikoslovni zapis tiste skupnosti za 10 let. Se pravi, bomo pogledali o spletne skupnosti, za katere bomo za vsako komunikacijo imeli nek zapis, pa to imamo čez dolgo časovno obdobje, se pravi, čez časovno obdobje vsaj 10 let. In dve skupnosti, o katerih bom govoril, prva je skupnost o ljudeh, ki govorijo o pivu, kar je zanimivo pri teh pivskih skupnostih je, da pivo je ima zelo velike ene bogate terminologije. Se pravi, tole je recenzija nekega piva, podčrtal sem besede, ki imajo pač, ki so take terminološke, se pravi, ki imajo zelo specifičen pomen. Če ne vidite prebrati, recimo gre takle, clear copper colored brew, medium cream colored head, floral hop nose. A ne, se pravi, če hočete biti ta pravi ekspert za pivo, na tak način opišete, kaj to pivo je. A ne? To je prva skupnost, o kateri bomo govorili. Druga skupnost, ki je zelo različna od tega, je skupnost, kjer so ženske z rakom na dojki, pa se med sabo pogovarjajo o tej njihovi bolezni. A ne? To je spet nek zapis z te skupnosti, kjer neka gospa opisuje, kako je šla k zdravniku, so pogledali to njeno bolezen in tako naprej. In kar bo zanimivo je, da vse stvari, o katerih bom govoril, se dogaja, ali pa vsi procesi se dogajajo tukaj v tej spletni skupnosti, se pravi žensk z rakom na dojki, in isto se dogaja med ljudmi, ki radi pijajo pivo in se pogovarjajo o pivskih okusih. A ne? Mi bomo predvsem govorili o pivu, ki je nekako malo bolj zanimiv, a ne? Ampak vse velja tudi za rak na dojki. Se pravi, ideja je, da smo vzeli dve spletni skupnosti za pivo. Prva je ratebeer.com, druga je beeradvocate.com, jaz upam, da kdo to pozna, kjer so ljudje, kjer res razpravljajo o pivu v visoko, kako bi rekel, specifičnem terminološko zahtevnem jeziku. In je netrivialno se naučiti ta jezik. A ne? Kdor ni poznavalc te besede, mu nič ne pomenijo. A ne? In recimo, ena stvar, ki zdaj se lahko začnemo sprašati, je, kako se jezik v teh skupnostih spreminja. In tukaj je recimo prva taka uganka, kaj se dogaja. Se pravi, ko govorite o pivu, hočete govoriti o vonju tega piva. In obstajata dva način, kako se referencirati na von. Lahko rečete, uporabljate nekaj, kar se reče aroma, torej ljudje so rekli aroma dvopiče in potem so se razpisali, kako pivo diši. Medtem, ko drug način, kako to govorite, je pa, da uporabljate to smell convention. To je bil pa veliki S dvopiče, pa so se spet ljudje razpisali o pivu. Se pravi, S dvopiče je pomenil, zdaj pa bom govoril o vonju tega piva in potem gre pivo naprej. Torej, imamo 10 let vseh zapisov o tem, kako se ljudje pogovarjajo o pivu. To je čas od 2001 do 2011. Tole je, kakšen procent ljudi v tistem času uporablja dano konvencijo. In recimo, kar vidimo je, da so ljudje na začetku zelo uporabljali našo aroma konvencijo in potem so jo nehali uporabljati. In medtem, ko ne vem, leta 2006 je pač ta smell konvencija nekako postala popularna in je postala bolj popularna kot ta naša aroma konvencija. In vprašanje je, zakaj? A ne, se pravi, zakaj se to zgodi? A je to pač nekaj naključenega? A je kakšen resen vzorc tukaj zadi? A ne? To je recimo prvo vprašanje, zakaj se to zgodi? In da malo nakažem, zakaj se to zgodi, sta tukaj dva različna grafa. Tole je graf uporabnikov, ki so se pridružili leta 2003, spet xos je čas, ypsilonos
je nekako pogostost uporabe te konvencije in recimo kar vidimo, da tisti ljudje, ki so se pridružili leta 2003, oni uporabljajo konvencijo Aroma in ta konvencija Smell nikoli ni popularna med temi uporabniki. A ne? Medtem, ko recimo uporabniki, ki so se pridružili leta 2005, ti fantje a ne, pa nekako Aroma konvencijo zignorirajo, se nekako navadijo te Smell konvencije in jo pač uporabljajo. A ne? Se pravi, zelo različna grafa, te ljudje so prišli 2005, te so pa prišli 2003. A ne, nekako se zdi, da, kako bi rekel, mladi govorci nekako se naučijo ali pa povzamejo inovacijo, ki je takrat okrog njih. Se pravi, tukaj je bil čas te inovacije o vonju Smell Convention, medtem ko tukaj je bila ta Aroma Convention. A ne, spet vprašanje je, kaj se dogaja. In kaj se dogaja, je, da se dogaja ta dva procesa. A ne? Prvi proces, ki se dogaja, da se posameznik spreminja skozi čas. A ne? Nekak pridete v skupnost, pa se tak malček, pa nekak gre se skozi neko evolucijo, pa postanete tak star maček tiste skupnosti. A ne? Medtem, ko seveda tudi skupnost med sabo se spreminja, da ljudje prihajajo pa odhajajo in imamo zdaj dva procesa. Nekak individualno se ljudje spreminjajo in skupnost kot, kako bi rekel, neka množica posameznikov se spreminja skozi čas. In kaj nas bo zdaj zanimalo, kako se nekak posameznik pa skupnost vsak sam zase spreminjata in kako se relacija med njima spreminja skozi čas. Recimo, samo en primer, kako se uporabniki spreminjajo skozi čas. Tole recimo je graf, kjer je spet x os je čas, se pravi, koliko recenzij ali pa koliko različnih piv ste komentirali, proti y-os je pa uporaba prvoosebnih zaimkov, se pravi jaz, mene in tako naprej. In recimo, kar se z tega vidi, je, da na začetku ljudje zelo radi govorijo veliko o sebi, pa, ko se skozi čas govorijo zmeri manj o sebi, pa zmeri več o pivu. A ne, se pravi, skozi čas nekak ljudje na začetku zelo veliko govorijo, sem prišel nekam in zdaj sem tukaj, so mi natočili pivo, potem pa pač uporabljajo to visoko terminološko nekak specifično izrazoslovje. To je recimo za posameznike. A ne? Kako se recimo skupnost spreminja skozi čas? A ne? Recimo, tole je spet čas, tole je pa zdaj frekvenca sadnih besed. Okay? Sadne besede so, tole so, se pravi, ananas, jagode, breskve in tako naprej. A ne? Potem je limone, grapefruit, se pravi, citrusy flavor, grapefruity tones. Se pravi, če hočete danes biti, ekspert za pivo, potem se pivo opisuje s sadnimi besedami. Če bi to delali leta 2003, ne bi bilo cool. Ne? Se pravi, skozi čas nekak sadne besede so zmeri bolj popularne. A ne? To je en primer, recimo, kako se skupnost spreminja skozi čas. Okay? Torej, kaj zdaj vemo? Vemo, da se uporabniki spreminjajo skozi čas, pa vemo, da se skupnost spreminja skozi čas. A ne? In zdaj tukaj je ena taka abstraktna slika, x os je čas, recimo y os pa ne bo zdaj neka taka, nek tak prostor vseh možnih jezikov. A ne? In to je zdaj jezik skupnosti, ki se nekako abstraktno vije skozi ta, kako bi rekel, abstrakten prostor jezikov. Okay? In zdaj seveda tudi uporabnik se nekako spreminja skozi čas v tem prostoru jezikov. Okay? In zdaj, recimo, kar je zdaj naslednje vprašanje je, vemo, da se jezik skupnosti spreminja, vemo, da se uporabnik spreminja, vprašanje pa je, kako se recimo razdalja med jezikom uporabnika pa jezikom skupnosti spreminja skozi čas. A ne? In razdaljo med dvema jezikoma se nekako da dobro poračunati, kako se to naredi, se pravi, intuicija je čisto enostavna, pogleda se, kakšne so besede, ki jih uporablja skupnost, pogleda se, kakšne so besede, ki jih uporablja uporabnik, pa se pogleda, koliko je skupnih. Recimo, to bi približno že delali. Kako se to v resnici dela, se malo drugače, ampak to je nekak ideja. Pogleda se, koliko so si besede uporabnika sorodne z besedami skupnosti. A ne? In zdaj lahko nekak na ta način merimo razdaljo med jezikom skupnosti in jezikom uporabnika. In recimo, to lahko naredimo na ta način, da vzamemo vse uporabnike, pa raztegnemo njihov nekak njihov čas v naši skupnosti med nič pa 100. Nič je takrat, ko se uporabnik je prvič pojavil v skupnosti in 100 bo takrat, ko je uporabnik zapustil skupnost. Okay? Se pravi, to je nekak, raztegnali smo življenjski, kako bi rekel, razpon vsazga uporabnika med 100 pa med 1 pa 100. Ne glede na to, so nekateri ljudje ostali 5 let v skupnosti, drugi pa samo 2 meseca. Vsi se rodijo pri nič, pa vsi umrejo pri 100.
Ok, umrejo pomeni, da zapustijo skupnost. In kar se zdaj iz tega vidi, recimo je, da se na začetku je njihova razdalja, to je zdaj razdalja v jeziku med jezikom skupnosti pa uporabnika, na začetku je ta razdalja velika in potem ta razdalja nekako skupni oziroma se zmanjša. Kaj to pomeni, ne? Da tale stvar ni taka, ampak da nekako uporabnik začne nekje stran in pol se približa jeziku skupnosti. Okay? To se naredi recimo v prvi polovici ali pa v prvih 30% časa ali pa življenjskega obdobja uporabnika. Seveda je vprašanje, kaj se naredi tukaj, a ne? In se nekaj zanimivega naredi, zato ker vam tega še nisem pokazal. A ne? In če vam zdaj to pokažem, kar se v tem recimo drugem delu življenjskega obdobja uporabnika zgodi, da se ta razdalja začne spet večati. A ne, se pravi, da recimo, če gremo spet na to slikco, je se ta razdalja med jezikom uporabnika pa jezikom skupnosti se poveča. In vprašanje je, a se poveča recimo na tak način, se pravi, da se... Wow, sorry. Se pravi, vprašanje je, kako se ta razdalja poveča. In v resnici sta dve razlage, kako se lahko ta razdalja poveča. Prva razlaga je ta, a ne... Kar hočem s tem povedati, je, da se pač recimo na neki točki uporabnik začne pritožvati ali pa govoriti o nekih čudnih stvareh in se nekako njegov jezik odmakne od jezika skupnosti. A ne, to je recimo prva hipoteza. Druga hipoteza bi pa bila, a ne, da nekako se uporabnikov jezik nekako zamrzne, da uporabnik neha spreminjati jezik, pa da se jezik skupnosti odmakne od uporabnika. Torej, vprašanje je, A gre uporabnik stran od skupnosti, a gre skupnost stran od uporabnika? A ne? A je pač nekak plava krivulja ta prava, ali je vijolična krivulja ta prava? In to se da tudi, se pravi, zdaj nas zanima, katera od teh dveh hipotez je tista, kaj je ta prava. A ne? In kako se recimo zdaj med tema dvema hipotezama lahko odločimo, je da gledamo, koliko se jezik uporabnika spremeni iz meseca v mesec. Torej lahko gledamo, besede, ki jih uporabljate ta mesec, koliko so te besede različne od besed v prejšnjem mesecu. A ne? In zdaj, če so čez čas se ta podobnost med besedami, ki jih uporabljate iz meseca v mesec, če je ta podobnost večja in večja, to pomeni, da se je vaš jezik nehal spreminjati in ste pač, bo to nekak podpora za tole vijolično hipotezo. Če se pa jezik ves čas spreminja, pa je pa to nekak dokaz ali pa za modro hipotezo. A ne? In če recimo zdaj to pogledam, se pravi, to je spet x os je čas, y os je pa tukaj je nekak podobnost med jezikom uporabnika v prejšnjem mesecu in v trenutnem mesecu. A ne? In recimo, kar se izkaže, je, da na začetku ljudje uporabljajo zlo na jezik, ki gleda v prihodnost, medtem ko v zadnjem delu pa ljudje uporabljajo konzervativen jezik, kar pomeni, da so vaše besede podobne besedam v preteklosti, medtem ko tukaj so vaše besede nekako podobne besedam v prihodnosti, če hočete. Kar to pomeni, a ne, je, da se ljudje starajo na ta način. A ne, se pravi, na začetku se pridružijo, se nekako naučijo jezika, pa grejo blizu jezika skupnosti, potem pa njihov jezik nekako utrdi ali pa okosteni in se nekako skupnost odmakne stran od jezika uporabnika. A ne? In to je, kako bi rekel, isti način, na kakšen način se naši starši starajo. A ne? Naši starši se starajo, kako bi rekel, jezikovno ali pa celostno, če hočete, se starajo na ta način, da se nekako svet odmika stran od njih. A ne? Zaradi ne, mobilnih telefonov, Facebookov in tega nekako svet polzi. A ne? In se oni ne prilagajajo svetu. In to je recimo, kar se vidi iz te lingvistične analize. Kar je zdaj zanimivo, a ne, je, da pa zdaj, do zdaj smo vzeli uporabnike, pa smo vsi rekli, ljudje se rodijo pri nič, pa zapustijo skupnost pri 100. Ampak eni ta od nič do 100 naredijo v enem letu, drugi pa recimo v 5 ali pa 10 letih. Zdaj pa recimo lahko rečemo, tisti, ki so v skupnosti zelo malo časa, kako se te ljudje razvijajo skozi čas in tisti, ki so v skupnosti dolg časa, kako se razvijajo skozi čas. A ne? Se pravi, zdaj je tole, x-os je zdaj absoluten čas, ki ga merimo v številu recenzij, ki so jih te ljudje objavili na našem na tej spletni skupnosti. To je pa razdalja, kot smo imeli prej, se pravi razdalja med jezikom človeka do jezika skupnosti. In recimo, kaj se iz tega vidi, je pomembno, da je ta nekak ta življenjski cikl je elastičen. Kar hočem s tem povedati je, recimo ljudje, ki bodo hitro zapustili skupnost, a ne, grejo, začnejo zelo daleč, grejo blizu, potem se pa spet ta razdalja poveča. Recimo ljudje, ki bodo dlje časa bili v naši skupnosti, začnejo malo bliži, dlje časa se njihov jezik spreminja, se pravi so dlje časa agilni,
in potem nekako okostenijo. Ne? Ljudje, ki ostanejo zelo dolg časa, je pa njihov jezik veliko dlje agilen. Ne? Se pravi, kar se iz tega vidi, je, da nekako vsi uporabniki grejo čez, kako bi rekel, isti življenjski cikl, ne glede na to, koliko stari ali pa koliko časa bodo preživeli v skupnosti. A ne, kar pomeni, da nekako vsi uporabniki umrejo stari. A ne, se pravi, ko človek zapusti spletno skupnost, zgleda star. In nekdo se postara v enem letu, nekdo pa rabi 10 let, da se postara, če hočete. A ne, to se vidi iz tega. Druga stvar, recimo, ki se vidi iz tega, da ta nekak konc ali pa čas, kdaj se začne jezik nekoga starati, nam pove, koliko časa bo človek ostal v spletni skupnosti. A ne? Recimo, ljudje, ki bodo dolg časa zelo hitro šli stran, se pač hitro začnejo starati, medtem ko ljudje, ko ostanejo dlje, se kasneje začnejo starati. A ne? In druga stvar je pa, da se recimo ljudje, ki bodo hitro šli, so zelo daleč stran od jezika skupnosti, ljudje, ki bodo dolg časa ostali, imajo veliko bolj podoben jezik, kot je jezik skupnosti. Zakaj so te stvari pomembne? Te stvari so pomembne, ker zdaj lahko naredimo eno drugo stvar. A ne? Kar lahko naredimo je, da vzamemo te krivulje, pa rečemo, recimo pogledali bomo samo prvih 20 objav enega uporabnika v spletni skupnosti in na podlagi jezika v teh 20 objavah lahko zelo dobro napovemo, kdaj bo ta oseba zapustila skupnost. A ne? Na podlagi teh krivulj. A ne? Če nekdo pride v našo skupnost, pa ima zelo različen jezik, zelo lahko vemo, kaj se bo z njim zgodilo, kot nekdo, ki ima, recimo, njegov jezik postaja agilen veliko dlje časa. A ne? To je recimo prva stvar, ki sem jo hotel povedati, se pravi, kako lahko opazujemo tole pivsko skupnost, pa se nekaj naučimo o tem, kako se ljudje naučijo novega jezika ali pa novega narečja. Vidimo, da tukaj recimo v teh analizah absolutna starost človeka nekako ni pomembna, ampak da se pač ljudje starajo z neko svojo, kako bi rekel, v nekem svojem osebnem času. A ne? In je to zelo, zelo zanimivo, zato ker nekako spremeni pogled, na kako so jezikoslovci mislili, da se jezik spreminja skozi čas, pa imamo, kako bi rekel, lep lingvističen zapis neke skupnosti za 10 let. Tole je bilo v pivu, isto se dogaja tudi pr tem raku na dojki. A ne? Se pravi, to je prva zgodbica, ki sem jo hotel povedati. Druga zgodbica. A ne? Do zdaj smo nekako samo opazovali človeško obnašanje v tej skupnosti. Vprašanje je, a znamo recimo, kako bi rekel, voziti ali pa nekako usmerjati človeško obnašanje. A ne? In recimo, en način, kako lahko to naredimo, je, da v teh spletnih skupnostih recimo ljudje zelo veliko dela vložijo v to, da dobijo neke take značke. A ne? Ali pa medalje, če hočete. In te stvari, a ne? Recimo prvi, ki je nekako to ugotovil, a ne? Je tale gospod, ki je pač tole izjavil. A ne? Se pravi, je rekel, dejte mi dovolj medalj in on zmagam katerokoli vojno. A ne? Kar hočem s tem povedati je, da te značke ali pa te medalje so povsod. Torej, vojska ima medalje, a ne? Ljudje, kako bi rekel, so pripravljeni dati življenje za te medalje. A ne? Recimo, tole taborniki oziroma skauti imajo medalje. Tole je moj študent dobil, ki je 3 tedne zapored sesel stanovanje doma in je potem dobil takole značko. Se pravi, taborniki oziroma skauti imajo značke. To so kanadski skauti. Znanost, mi dobivamo značke ves čas, a ne? Dobimo projekte, dobimo nagrade, imamo publikacije, to so značke. A ne? V izobraževanju imate značke, recimo Khan Academy je en velika spletni portal za učenje nekak srednješolskih vsebin, matematike in tako naprej. Oni dajo ljudem značke, Wikipedia ima značke, se pravi tistim, ki prispevajo vsebine v Wikipedijo, dobijo značke, tem značkam rečejo Barn Stars, to pomeni, kako se temu reče, hlevne medalje, neki tazga, karkoli. Foursquare, to je spletna skupnost, kjer se ljudje prijavljajo v fizične lokacije, ljudje dobijo značke in seveda Stack Overflow, to je spletna skupnost programerjev, kjer ljudje sprašujejo vprašanja in jih drugi odgovarjajo, ljudje dobijo te značke. Okay? Se pravi, kaj je ideja? Ideja je, da so te značke povsod. A ne?
In zakaj so značke zanimive? Značke so zanimive zato, ker jih lahko damo za zelo različne obnašanja ali pa za zelo različne aktivnosti, pa značke imajo nekako dve lastnosti. Ne? Prva lastnost je, da lahko značke uporabljamo kot nek statusni simbol, ne? V smislu, da nekdo, ki ima značke, je bolj ugleden, ima večjo stopno ugleda v skupnosti, a ne? Ne vem, general s 4 zvezdicami ima nekako več ugleda kot desetar, če hočete. A ne? Druga je pa ta, da, je pa, da ljudje tudi hoče te značke dobiti, torej nekako tekmujejo za njih. A ne? In značke so tudi zanimive, ker recimo v Sloveniji imamo te točke zvestobe. Vem, da Interspar ima neki, pa Petrol ima neki druzga, pa Mercator, pa tako naprej. A ne? In to ni nič druzga kot te značke, a ne? Kjer jih pač nekaj zbirate in potem dobite eno pano ali pa neke kozarce ali kaj sem kaj. A ne? Značke so tudi zanimive, zato ker so zelo enostavne za razumeti. A ne? Rečete, ne vem, morate zbrati 10 nalepkic, pa boste nekaj dobili. A ne? Torej, vprašanje je, kako te značke spreminjajo človeško obnašanje. A ne? Se pravi, kaj se dogaja z ljudmi, kaj jim damo te značke, kako se njihovo obnašanje spremeni. In kar se izkaže, če hočete res to zmeriti, pa videti, pa zmodelirati, rabite dost podatkov, da se bo dal pol iz tega narediti model. Torej, kar vam bom zdaj povedal, je en tak zelo enostaven model, kako značke spremenijo obnašanje ljudi. Če imamo pa enkrat model, pa se pa lahko tudi vprašamo, kako postaviti značke, da se bodo ljudje obnašali tako, kot mi hočemo. Okay? Torej, prvo vprašanje je, kako značke spremenijo obnašanje ljudi. Podatki, ki jih bomo uporabljali, so z te spletne skupnosti Stack Overflow. To je 2 milijona ljudi, 5 milijonov vprašanj, mislim, da je enih 10 milijonov odgovorov, pa na vsako vprašanje ljudje lahko še volijo, ali je to vprašanje dobro ali ne. Tukaj je primer enega programerskega vprašanja, kako izpisati datum v JSON-u in potem je tukaj nekdo nekaj vprašal in potem ljudje odgovorijo in recimo tukaj je 434 ljudi rekel, da je to vprašanje dobro. A ne? Se pravi, vprašanje je, na tej skupnosti so te značke, kako se zdaj človeško obnašanje spreminja. Zdaj, kako bomo o tem razmišljali, je naslednje. Se pravi, recimo, da na tej spletni skupnosti vsak uporabnik lahko naredi 2 stvari. Lahko ali vpraša vprašanje, ali pa odgovori vprašanje. Okay? In zdaj, a ne, z vsakič, ko uporabnik nekaj naredi v tem prostoru, se premakne iz ene celice v drugo. A ne? Vsak uporabnik začne tukaj v celici recimo nič, a ne? Se pravi, ni nobene akcije še naredil in potem, če naredi akcijo tipa A1, gre, se premakne po X osi, drugače pa premakne po Y osi. Se pravi, recimo, to so lahko koliko vprašanje uporabnik zastavil, tukaj pa koliko odgovorov je prispeval. A ne? In zdaj, z vsako akcijo, ki se naredi, se nekako uporabnik premika tukaj iz koordinatnega izhodišča nekam v desni zgornji kot. A ne? In vsak uporabnik si lahko mislimo, da bo tukaj izbral neko pot skozi ta prostor možnih akcij v tem prostoru. Okay? Zdaj, to je v 2 dimenzijah, ki pač lahko narišem 2 dimenzije. Recimo na tej skupnosti Stack Overflow je pač ta prostor 4-dimenzionalen. Lahko vprašate vprašanje, lahko odgovorite na vprašanje, pa lahko volite na vprašanje, pa lahko volite na odgovor. Se pravi, so nekak 4 akcije, ljudje začnejo tukaj, pa se premikajo gor. A ne? To je zdaj, se pravi, prostor, kako modeliramo, kako se nekak človek, uporabnik obnaša skozi čas. A ne? Zdaj, vprašanje je, kaj so značke? A ne? Značke niso nič drugega kot neke premice ali pa neke pol ravnine v tem prostoru in uporabnik dobi značko, ki prečka to črto. A ne? Recimo, mi bi lahko rekli, mi bomo dali uporabniku značko takrat, ko bo vprašal vsaj 10 vprašanj. Torej, ko nekako lahko mislimo, da je tukaj neka taka ciljna črta in ko uporabnik prečka to ciljno črto, lahko tukaj dol ali pa tukaj gor, a ne? Takrat bo dobil to značko. Okay? In zdaj te značke so lahko horizontalne, lahko so vertikalne, lahko so pač neke take pol ravnine v tem abstraktnem prostoru. A ne? Druga stvar je zdaj, kako bomo modelirali uporabnika. Recimo, lahko si predstavljamo, da se vsak uporabnik rodi z enim takim vektorjem, ki pove, v katero smer se ta uporabnik rad premika. Se pravi, recimo, to bi bil en uporabnik, ki zelo rad
odgovarja na vprašanja, pa ne mara spraševati vprašanja. Ne, pač, ta uporabnik se pač premika nekako v tej smeri. Se pravi, če bi uporabnik hotel dobiti to značko, bi zelo dolg časa mogel hoditi v tej smeri, da bi se te dve, se pravi, ta premica pa ta naš vektor, da se bi sekale. A ne? Se pravi, kaj bo uporabnik nekako hotel narediti, je, da bo hotel spremeniti svoje obnašanje. Se pravi, namesto da uporabnik hod v tej smeri, v tem prostoru akcije, a ne, bo hotel nekako malo spremeniti smer, v katero hodi, zato da bo nekako hitreje prišel do naših značk. Seveda, a ne, bomo pa tudi rekli, da nekako, ko uporabnik spremeni svoje obnašanje, da ga to nekako boli. A ne, se pravi, kako bi rekel, isto kot zvečerit tečt ali pa nekaj tazga ni najbolj prijetno, je zelo podoben tukaj. A ne, se pravi, nekako ljudje so leni, ideja modela je taka. Imamo značke, ljudje bi radi prišli do teh značk, čim prej, ampak se ljudi rodijo, kako bi rekel, z neko smerjo, v kateri radi grejo. Zdaj vprašanje je, koliko morajo spremeniti svoje obnašanje, tako da pridejo do značk čim prej, hkrati bi pa radi čim manj spremenili svoje obnašanje. Se pravi, vprašanje je, koliko je najmanj treba spremeniti obnašanje, tako da čim prej pridemo do značk. A ne? In zdaj, to je vse, kar rabimo za ta model. Se pravi, rabimo smo povedali, kako se značke obnašajo v tem prostoru, rekli smo, da se ljudje nekako rodijo s tem, kar radi delajo, zdaj imamo pa značke, ki bodo nekako malo spremenile, kaj ljudje počno in ljudje hočejo, kako bi rekel, čim manj spremeniti svoje obnašanje, hkrat pa tudi hočejo te značke dobiti. A ne? In recimo, kaj se zdaj v modelu dogaja, tole je ena simulacija, tole je, se pravi, čas merjen v enotah, koliko akcij tipa A1 je človek naredil. V tem primeru imamo tri različne akcije, A1, 2 pa 3. In recimo na začetku, tole je pa zdaj pogostost vsake od akcij. A ne? Tale črta je pa značka za akcijo A1. A ne? In recimo, kar se zgodi je tole. A ne? Na začetku je akcija A1 zelo nepogosta, ko se uporabnik nekako približa tej znački, pogostost akcija A1 gre gor, ne, nekako uporabnik dela vedno bolj in bolj, medtem ko nekako akciji A3 pa A2 jih nekako uporabnik dela manj in manj. A ne, se pravi, ko se približuje tej znački, uporabnik zmeri bolj dela A1, 2 pa 3 pa zmeri manj in manj. A ne? To je nekaj, kar pride z modela, kar to pomeni, da si lahko nekako predstavljamo te značke kot ene take magnete. A ne, recimo, tole je ena značka, tole je druga značka, teli vektori, te puščice pa nekako predstavljajo, kako se bi ljudje premikali skozi ta prostor. A ne? In recimo vidimo, da ko se uporabnik bliža te znački bolj in bolj, nekako zmeri bolj, se obrača proti nej, ko gre enkrat mimo, se obrača proti oni drugi znački. A ne? In isto se vidi recimo tukaj, ljudje, ki bi štartali tukaj, nekako grejo zelo hitro proti tej znački, takoj, ko jo dobijo, zamenjajo smer in hočejo priti do te značke. A ne? To je spet ena simulacija modela in vprašanje je, a se to res dogaja v realnosti. Se pravi, tole recimo ena značka, ki rečejo electorate badge, to je morate na 600 vprašanj volt. A ne? In zdaj, tole je čas v dnevih, nič je čas, ki je uporabnik dobil značko, tole so 4 akcije, ki jih lahko uporabnik na Stack Overflowu naredi, vpraša vprašanje, odgovori vprašanje, voli na vprašanje, pa voli na odgovor. In kaj se z tega vidi, recimo? Vidi se, da to je značka, ki zahteva 600-krat volt na vprašanje, se pravi, volitev na vprašanje, kako bi rekel, pogostost te akcije gre iz 4 na dan na 12 na dan, recimo volitev na odgovore gre iz nekako 5 na dan se spusti na ene 4 na dan, medtem ko recimo spraševati vprašanja pa dajati odgovore, nekako ostane konstantno skozi čas. A ne? In tukaj je uporabnik dobil to značko in to gre pol iz 12 bum dol na isto, kot je bilo. A ne? Se pravi, ni nekako, kada se nič ni zgodilo. A ne? Kar je tukaj zanimivo, je, da vidite dve stvari. A ne? Prva stvar, ki se vidi, je to, da recimo, da se je pogostost voljenja na vprašanja nekako zmanjšala, medtem ko se je pogostost voljenja na vprašanja zvečala.
Druga stvar, ki se z tega vidi, je pa to, da je, se pravi, da je uporabnik tudi veliko več časa preživel na strani, ker tukaj je nekako, recimo, akcij bilo, ne vem, 10, 13, recimo 15, medtem, ko tukaj je pa samo zelenih akcij bilo 12 na dan. Se pravi, se je nekako uporabnik več in več časa preživel v naši skupnosti in tudi spremenil, kaj dela. A ne? Zdaj, to v resnici pokaže, da se da s temi značkami a ne, zelo spremeniti obnašanje uporabnikov. A ne? Zdaj, tukaj smo rekli, ti bomo dali značko za pač zeleno akcijo in je pač pogosto zelene akcije šla iz 5 na dan na 12 na dan. Se pravi, se je nekako dvakrat povečala. A ne? Kar nam zdaj to omogoča je, da rečemo, aha, kam bi zdaj mi postavili te značke, da dobimo nekako naše uporabnike, da se obnašajo na način, na katerega mi hočemo. In s tem modelom se to da narediti. Se pravi, recimo, kar se iz tega vidi, je, recimo, tukaj je, kje se postavi značka, zelo na začetku ali zelo na koncu, recimo lahko rečete, koliko vprašanje treba odgovoriti, preden se dobi značka, tole pa kakšen efekt ima značka. Ne? In izkaže se, če jih je zelo lahko dobiti, potem noben ne bo spremenil svojega obnašanja, ker je kako brez veze. A ne? Če so značke zelo težke, spet noben ne bo spremenil svojega obnašanja, ker jih je pretežko dobiti. A ne? Če pa nekje vmes, bodo pa ljudje zelo spremenili svoje obnašanje. In da vidimo, kar smo naredili, je, da smo uporabili ta model in smo te značke uvedali v prenemu predmetu, kjer smo hoteli študente pripravili do tega, da čim bolj študirajo, delajo domače naloge, da pomagajo drug drugemu in smo dobili enih 10-15% efekta. Se pravi, ljudje so uložili 15% več v tist predmet, zato ker smo jim dali te značke, ki nekako same po sebi nič ne pomagajo pri oceni, ampak so vse njih nekako ljudje hoteli delati. Tako da, to se da. Ja, vprašanje. Aha, dobro vprašanje. Ja, težavnost se meri, težavnost je zelo lahko meriti, zato ker je pač treba neko število akcij, da ti prideš do te značke. A ne? Zdaj, kar je težji meriti, je pa vrednost te značke. Se pravi, recimo stvari, na katere pa še nimamo odgovora. A ne? Recimo, ena je vprašanje, odkje je vrednost teh značk? A ne? Recimo, te značke same po sebi niso nič vredne. To so pač samo ene slikce, ki jih damo zraven uporabnikovega imena. A ne, se pravi, nimajo nobene tako rekel, realne vrednosti, ampak imajo neko socialno vrednost ali pa a ne, druga stvar, ki bi lahko rekel, da imajo neko tako osebno vrednost, da ljudje, ki dobijo značko, ne vem se jim, kako bi rekel, samopodobo spremenijo ali pa se jim, ne vem, kakšne kemikalije v možganih sprožijo in se počutijo blažene in tako naprej. A ne, se pravi, odkje pride vrednost značke, ni čist jasno. A ne? Tudi vprašanje je, recimo, da imamo lahko v tem sistemu zelo različne tipe obnašanja. Od tega, da nekateri ljudje hočejo te značke dobiti, pa hočejo dokazati drugim, da jih imajo. Recimo, drugi hočejo tekmovati drug z drugim. Kakšni hočejo samo nekako sami zase priti do tega. Vprašanje je, kako so vse te različne aktivnosti so v interakciji med sabo. In seveda drugo vprašanje je te stvari, recimo, ki sem jih zdaj pokazal na tej spletni skupnosti Stack Overflow, kako recimo to deluje zdaj v nekih offline domenah, se pravi, ne vem, na petrol.com ali na mercator.com ali karkoli je tisto. A ne? To so recimo vprašanja. Zdaj, kar bom zdaj naredil, je, da bom na hitro zaključil, pa vam pa še v parih minutah lahko povem, kdo vse to dela, pa kako operiramo kot skupina, pa kako Stanford operira, pa kako delamo z industrijo, pa tak naprej. To pa še recimo zadnjih 10 minut. Se pravi, kar je zdaj, da zaključim s tem znanstvenim delom, a ne, to sta bile zdaj dva primera takih analiz, ki jih je relativno lahko razložiti, ki jih delamo. In je pač nek, ideja je v tem, ne, da s temi podatki, s temi zveba se pač lahko zelo veliko naučimo o človeškem obnašanju. Pač v prvem koraku sem vam pokazal glede jezika, zdaj v tem drugem pa kako se obnašanje ljudi spremeni, če jim dajemo te značke. A ne? Kar je zanimivo, a ne, da velikrat, kako bi rekel, opazimo neko obnašanje, pa ni jasno, kakšni so mehanizmi za tem obnašanjem. A ne? In
taki, kako bi rekel, računalniški modeli, tukaj sem pokazal zdaj dva, prvi glede jezika, drugi glede značka, ne, nam nekako omogočajo, da opišemo, kaj se v teh sistemih dogaja. A ne. To je, recimo, iz vprašanja do odgovora. A ne. In pol, seveda, nekako malo globije, a ne, se pravi, socialna omrežja, a ne, so nekako krok nas implicitna od nekdaj, a ne, ampak samo zdaj jih nekako smo jih uspeli videti oziroma jih nekako se zapišejo zaradi teh naših računalniških aplikacij. A ne, nekako programi ali pa software, a ne, ima nekako zmeri boljši vpogled v naše obnašanje, a ne, in nekako ve o nas več, kot vemo mi sami, a ne. In zdaj vprašanje je, kakšne algoritme pa metode rabimo, a ne, da razumemo te trende v smislu pol, v smislu obnašanja uporabnikov, pa tudi v smislu, kakšne nove računalniške aplikacije lahko zgradimo na nivoju, ne vem, sistemov za priporočanje izdelkov, modeliranja, kdaj bodo ljudje zapustili spletno skupnost, pa tako naprej, a ne, in to so vse taki računalniško-algoritmični modeli. Tako da, s tem sem zdaj končal, zdaj bi pa na hitro še povedal malo bolj nasplošno, kako moja raziskovalna skupina dela. Tole je Stanford, naša univerza. Do univerze se prije po enem takem palmovem drevoredu, pol je pa pač vse v eni taki španski arhitekturi, računalništvo je tukaj na sredi je cerkev, potem tukaj zadi je bolj nekak humanističen del kampusa, inženjeri smo tukaj na tej strani. A ne? In zdaj, tole recimo je moja skupina, to so doktorski študenti, to so pač ljudje, s katerimi preživim z vsakim eno uro na teden, pol so podoktorski raziskovalci, v skupini so dva Slovenca, Rok Sosič je raziskovalc pa vod velike softverske projekte, ki jih imamo, predvsem za ameriško vojsko. Andrej Krevel je pa moj sošolc z faksa, je pa nekak programer pa sistemc, ki ga imamo. Pa imamo pa še eno goro magisterskih študentov, ki pomagajo doktorskim študentom. A ne? Zdaj, recimo, kako bi rekel, nacionalno je pa Kanada, Koreja, Amerika, Nemčija, Koreja, Singapur, Amerika, Indija, Amerika, Izrael, Izrael, Avstralija, Romunija. Se pravi, ljudje so z celega sveta, nekaj Američanov, velike pa pač tudi drugih ras, spovsod. A ne? Se pravi, smo zelo rasno mešani. A ne? Zdaj, vse te ljudje treba plačati. A ne? In univerza razen pisarne pa prostorov nič ne da. Tako da, kar to pomeni je, da moramo na raziskovalnem trgu pridobiti sredstva, da te ljudi lahko plačamo. A ne? In zdaj, to so ljudje ali pa fundacije ali pa industrijski partneri, s katerimi delamo. A ne? Vsako tistih ljudi, ki so bili na prejšnjem slajdu, se pravi doktorskih študentov, podoktorskih, magisterskih, a ne? Za vsakega od teh je treba pripeljati med 80 do 350 tisoč dolarjev. Se pravi, če tega denarja ni, pol ni teh ljudi, če teh ljudi ni, pol ni člankov, pa ni rezultatov. A ne? Se pravi, kar pomeni, da nekak na leto moram pripeljati približno 2 milijona, da se te ljudi lahko plača, pa da se stvari dogajajo. Zdaj, delamo veliko z industrijo, pač z Googli, Facebooki, Twitteri, velik projekt imamo s Volkswagenom, tole so ameriške NSF je National Science Foundation, DARPA je agencija, ki ima vojsko raziskovalna, z Boeingom veliko delamo, to je Sloan Foundation, Intel nam da procesorje, vam bom pol pokazal računalnike, ki jih imamo, pa tak naprej. Se pravi, iz tega se nekako ta stvar napaja. Tole je naš laboratorij, ki nam ga je Google poklonil. Google je nastal v tej pisarni, tukaj na našem hodniku, in pol smo šli do Googlašov, do Larryja pa Sergeja, pa sta pač dala ček, da se je tole zgradil. Tako da to je laboratorij, v katerem imam svoje študente, tiste z prejšnjih dveh slajdov. Kako vse te stvari izračunamo je, da imamo računalnike, ki imajo zelo veliko spomina, se pravi imamo računalnike, ki imajo po en tera spomina. Intel nam da procesorje, ostalo pa sami kupimo, pa imamo pa še pač MapReduce ali pa tak računski klaster,
ki ima pač velik spomina pa velik procesorjev, ampak večina analiz se pa dogaja na teh velikih serverjih, kjer je pač stvari se zloži v RAM, vse se napiše v C++ in pa te stvari se malo potijo, na glas ropotajo in članki se pišejo. A ne? Zdaj vse delamo, ena stvar, ki jo tudi delamo, je, da ta vrsta softver, ki ga uporabljamo, da ga tudi damo na uporabo ostalemu svetu, se pravi, vse delamo v C++, nobenih podatkovnih baz, nobenega R-ja, nobenega Pythona, GCC compiler, to je to. A ne? Se pravi, vse naredimo sami, zato ker te stvari morajo res delati. Ja, in lahko pač, kako bi rekel, premetavamo v mreže tam z milijardo točk, milijardami povezav, brez da bi se kaj posebej prepotili pri tem. Se pravi, jaz nekako od mojih študentov pričakujem, da so predvsem, kako, da so poleg tega, da so dobri znanstveniki, da so tudi dobri programeri, pa da znajo pač z računalnikov stisniti tist, kar je treba, da se stvari zgodijo. Zdaj, glede znanja, ne, tist je softver, ki ga imamo, pa ki ga pišemo, ki je nekako posledica naših raziskav. Pač na Stanfordu profesori učimo en predmet na semester, to je 2x na teden po uro 15. Jaz učim 2 predmeta, prvi je data mining, se pravi, kako analizirati velike količine podatkov. Tukaj je domača stran tega predmeta, se mogoče splača pogledati. Imamo knjigo, ki je tudi vsi PDF-ji so zaston, pa tole recimo posluša 350 podiplomskih študentov, se pravi 10 asistentov imam, da ta predmet laufa. Pa imamo pa še drug predmet, ki ga učim, je pa o socialnih omrežjih, ta je pa manjši, ta je pa samo 170 študentov. To sta, se pravi, 2 predmeta, ki sta nekako na podiplomski, dodiplomski ravni. Se pravi, tukaj bi je približen polovica magisterskih študentov, ena četrtina dodiplomskih, se pravi, tretji, četrti letnik, pa pol še ena četrtina doktorskih. Iz teh predmetov nastajajo ali publikacije ali pa nastajajo startupi. Lansko leto je iz enega od teh predmetov nastala spletna stran, kjer se ljudje lahko pogovarjajo med sabo in ideja je bila, kako spart ali pa povezati ljudi, da se bodo čim dlje časa pogovarjali med sabo. Se pravi, vprašanje je nekako, imamo uporabnike, kdo se s kom dolg časa, pa se pravi, so pogovori dolgi ali kratki in vprašanje je, a znamo napovedati, ne vem, za 2 uporabnika, se boste pogovarjali dolg časa ali ne. Mogoče nepresenetljivo je spol uporabnikov nekako najbolj pomemben, pač fantje pa punce se radi dolg časa pogovarjajo in zdaj te fantje so dobili investicijo, mislim, da malo čez 3 milijone, da to naredijo. To je bil pa projekt pri predmetu, ki so v 2 mesecih dobili 200 tisoč uporabnikov, pa več kot 10 milijonov pogovorov. A ne? Tak, 3 do diplomci. Tako da to. Zdaj, to je naša stavba. Vse stavbe se imenujejo po Billu Gatesu, pač to je Gates Hall. A ne? Naš laboratorij je tukaj v 4. nadstropju. Kar bi še povedal je glede računalništva na Stanfordu, je, da je računalništvo relativno mehno. Se pravi, nas je 30 profesorjev, se pravi 30 full-time profesorjev, pa 20 takih deljenih profesorjev, ki so pol na računalništvu, pa pol nekje drugje. Se pravi, kad drugje je pač na elektrofakulteti, na lingvistiki, na kirurgiji, biologiji, pa tako naprej. Se pravi, imamo zelo veliko profesorjev, ki so nekako deljeni med večjimi fakultetami in to je zelo v redu, ker to omogoča, da take interdisciplinarne študije. Imamo tudi veliko ljudi iz industrije, ki poučuje predmete. V smislu števila študentov smo pa relativno veliki. Imamo 200 doktorskih, 300 magisterskih, pa ene 400 dodiplomskih. Naslednji graf mislim, da bo zanimiv. Tole je vpis na računalništvo. Se pravi, tole je čas od leta 99 do leta 2011-12. Tukaj je bil ta prvi dotcom bubble, pol je bilo malo krize, zdaj smo tukaj. A ne? Se pravi, veliko višji, kot smo bili na začetku dotcom bubla. To je recimo prva zanimiva statistika. Ja? To gre še gor. Ne? Mislim, to se še veča. To je prva zanimiva statistika glede trendov. Tukaj je druga zanimiva statistika. To bom 2x prebral. Se pravi, 90% vseh dodiplomskih študentov
posluša vsaj en računalniški predmet na Stanfordu. Okay? Še enkrat, 90% vseh dodiplomskih študentov. Se pravi, tudi tisti, ki diplomirajo anglistiko, ki diplomirajo zgodovino, ekonomijo, si izberejo računalništvo, da ga poslušajo. Se pravi, imamo predmete, ki ne morejo več rast, zato ker ni več študentov, ki jih itak vsi poslušajo. Se pravi, nekak računalništvo ali pa te pristopi gredo, pa nekak pronicajo vse različne discipline. A ne? In tudi stvari, recimo, ko sem jih pokazal, to glede lingvistike, je pač stvar, ki se prej ni dala narediti in lingviste zanima. Jaz imam v mojih predmetih ljudi, ki so z Akademije za glasbo naše, a ne? Pač jih zanima, jo socialna omrežja pa data mining. A ne? Naša univerza, mislim, da je zelo mehna po svoje, se pravi, imamo 7000 dodiplomskih študentov, 12000 podiplomskih študentov, na leto sproducirajo 2000 magisterskih pa 1000 doktorskih študentov. Se pravi, za primerjavo, Ljubljanska univerza ima, mislim, da 60000 študentov. Se pravi, mi smo ne, 10-krat manjši ali pa 5-krat manjši. A ne? To je še recimo ena taka primerjava. Ja. Aha, Harvardu. Aha. Mislim, Harvard je humanističen, a ne? Tole je zanimiv slajd, a ne? Takle zgleda svet, a ne? Se pravi, tukaj je Stanford, tukaj je Facebook, tukaj je Hewlett Packard, tukaj je dolje Apple doma, tukaj je Yahoo doma, tukaj je LinkedIn, v Santa Clara je Intel, AMD je tukaj nekje doma, a ne? To je naš svet, a ne? Mislim, kar hočem s tem povedati, vse je 10 minut stran od nas. Se pravi, vse, kar je kaj urednega v računalništvu, je največ 20 minut vožnje. A ne? Zdaj so, recimo, Twitter je v San Francisco, tako da ti si 45 minut za avtom. A ne? Ampak, ne, ka pri nas nekdo reče, da gre na Facebook, to ne pomeni, da je šel na facebook.com, ampak pomeni, da je šel, ne vem, na Facebook na kosilo. A ne? Tako da, kar hočem reči, no, to je nekak naša realnost. Se pravi, vsa ta računalniška industrija, recimo tudi Tesla, se pravi te avti na baterije, a ne, to je izmenilo parka, to je tukaj le gor. A ne. Se pravi, vse, kako bi rekel, vse, kar je tehnološko naprednega, je nekak doma v tej Silicijevi dolini. To je približno 2 milijona ljudi, ki se to nekak razteza med San Franciskom tukaj gor, pa San Joseem tukaj dol. A ne? Recimo, v San Joseju je doma Adobe, to so oni, ki delajo Acrobat Reader, pa Photoshop, pa tak naprej. A ne? Ogromno enih raziskovalnih laboratorijev. Stvar se je pa začela na ta način, da je Leland Stanford je bil kalifornijski guverner, pa tak magnat, ki je pol kupil tukaj eno ogromno količino zemlje in potem so v 50-ih letih ugotovili, da bi pa mogoče na tej zemlji naredili industrijski park in prva dva, ki sta začela na tej zemlji, sta Hewlett pa Packard, ki iz tega je pol nastal Hewlett Packard in oni so še zdaj na Stanfordski zemlji. Se pravi, imajo stavbe nekak zraven kampusa v najemu od univerze. Facebook je bil tudi tukaj, dokler se niso preselili semle v Menlo Park, kjer je včasih bil SGI, se pravi Silicon Graphics, kdor se spomne. A ne, recimo Google je tukaj v Mountain View, oni so na tam, kaj je bil Sun, se pravi Sun Microsystems. A ne. Tako da, to je nekak, kako bi rekel, naša realnost. In je impresivno se pelati tukaj po avtocesti, a ne, vse te firme so tam ob cesti, a ne, se pravi, kar naenkrat, to niso neke stvari tam delati stran, ampak so tukaj med nami. In seveda, ljudje z teh univerz, recimo naše študente, čez poletje pošiljamo na ta podjetja delati. Ljudje z teh podjetij učijo predmete. Naši predmetniki so zelo fleksibilni. Mislim, da obstaja 9 milijard različnih kombinacij, kako lahko človek diplomira iz računalništva. Se pravi, vsak si izbere svoj predmetnik. Se pravi, tisti, ki hočejo biti software inženjeri, bodo poslušali, kako se iPhone aplikacije delajo. Tisti, pa, ki hoče postati znanstveniki, bodo pač druge predmete si izbrali. Ampak nekaj, vse se da, a ne? Druga stvar, recimo, ko imamo tudi veliko v smislu tega, da ljudje, recimo vsa naša predavanja so posneta, tako da, če jaz učim 300 predmet s 300 študentih, imam mogoče na predavanjih enih 50,
Vsi ostali me pa pač, ne vem, na dvojni hitrosti gledajo online čez dve ure. Ne? Pač, to je to. Zdaj, kar bi še v zadnjih parih minutah vam pa lahko povem, recimo, kaj so zdaj trenutni tehnološki trendi, ki se tukaj pri nas po dolini dogajajo. A ne? Prvi trend, ki je in industrijski in znanstveni nekaj, čemu rečejo big data ali pa data science. A ne? Big data je nekaj, kar se uporablja v industriji, data science je pa nekaj, kar se predvsem uporablja v akademskem svetu. A ne? In ideja je nekako zelo enostavna. A ne? Ne vem, recimo, da iPhone danes je toliko močen, ki je bil največji superračunalnik leta 75. A ne? V smislu, druga stvar je, se pravi, imamo veliko računalniške moči, imamo velik podatkov in vprašanje je, a ne, kako iz teh podatkov nekaj izluščiti. A ne? In jaz sem govoril o online podatkih, se pravi, o spletnih omrežjih, pač 2 milijarde ljudi to uporablja, se pravi, kaj se lahko naučimo o človeškem obnašanju. Tukaj je še ena taka grafika, ki pove, kaj se vsako minuto zgodi na webu. Ne vem, 1700 ljudi zdownloada Firefox, 700 tisoč kverjev na Google se zgodi, 170 milijonov e-mailov se pošle, ne vem, 1500 blog postov se napiše in tako naprej. A ne, se pravi, vse to se da zajeti, pa vse to se da študirati pa analizirati. A ne? In se pravi, kar ljudje rečejo big data ali pa data science, je ideja nekako ta, a ne, da znanstveniki, podjetja, bolnice, internet, senzori generirajo ogromne količine podatkov, a ne, in v teh podatkih so nekako skriti vzorci pa znanje. In vprašanje je, kako iz tega ven izkopati to znanje. A ne. Zdaj, kar sem vam jaz pokazal, sta bolj resnici dva primerčka nekako tegale. A ne. In zakaj ljudje poslušajo računalništvo? Zato, ker računalniki so tisti, ki lahko te podatke zanalizirajo ali pa prežvečajo, pa iz njih nekaj ven izluši. A ne. In zdaj ta data science, recimo se inštituti delajo po ameriških univerzah, na Berkeleyu so ga raven naredili, v New Yorku, na NYU, University of Washington, pa tak naprej. Ne? Se pravi, ljudje hočejo analizirati podatke, pa iz njih se nekaj naučiti. Se pravi, nekako cela znanost se transformira. Ne? Tudi recimo, predvsem v družboslovju, ne? Ali pa, kako bi rekel, stara znanost je taka, da vi najprej naredite hipotezo, pa naredite, ne vem, zberete podatke, pa ocenite to hipotezo. Tega zdaj noben več ne dela. Ne? Kako se zdaj dela je, da nam podatki povejo, kaj je sploh hipoteza. Se pravi, se kar začne podatke, vnaprej gledati, iz podatkov delati hipoteze in potem se zbere nove podatke, ki te hipoteze ali ovržejo ali pa jih potrdijo. In to je zelo, zelo drugačen način razmišljanja, kot je ta stara znanost. A ne? In to se recimo dogaja zdaj po univerzah. To je tak zelo zanimiv trend. A ne? Po so pač ljudje grejo take, a ne? Data is power ali pa data is the new oil, pa tak naprej. In zdaj ljudje govorijo o data science, a ne? Se pravi, o znanosti, ki se nekako ven iz podatkov napaja. A ne? Recimo prvi data scientist je bil Kopernik. A ne? On je imel rune planete, pa je pa iskal enačbo, ki mu bo nekako povedala, kako se oni planeti gibajo. A ne? On ni začel s prvimi, z osnovnimi aksiomi fizike, pa ven izpelal svoje zakone, a ne? On, elipsoidni zakon. On je pač dober meril planete, najboljš, pa je pol gledal, kaj mu zdaj paše skupi. A ne? Se pravi, on je nekako delal data mining, če hočete, pač na roke. A ne? Zdaj ljudje tega ne delajo na roke, in ljudje rabijo veliko različnih ekspertiz, ne? Rabijo ekspertizo iz vizualizacije, računalništva, neke statistike, matematike, obračati podatke, rabi imeti hacker mindset. A ne? In kar je zanimivo, a ne, da projekcije so, da bo, ne vem, leta 2018 bo manjkal 60% ljudi, ki to znajo. A ne? Se pravi, če bradi imeli službo leta 2018, pa je zelo jasen, kaj je treba narediti. A ne? Se pač vsaj treba naučiti programirati. A ne? Mislim, hočem to reči, zdaj se malo hecam, a ne? Ampak to so trendi, ki niso računalniški, ki so veliko širši kot računalniški. A ne? In jaz delam veliko sociologi, naši sociologi znajo zelo dobro programirati. A ne? To ni en tabu več, ampak to je tako, ki bi znali pisati. A ne? Pač, tako, ki ljudje znajo pisati, pa vsaka zna pisati, če ni pisatelj, je pač treba se tudi naučiti programirati, ker je to samo en način izražanja. A ne? Tako da to,
Drug trend, ki je zelo velik, so mobilne aplikacije, pa mobilni telefoni, pa socialne aplikacije. Nekako, kar tale graf kaže, je čas, tole je prodaja računalnikov, tole pa prodaja pametnih telefonov, se pravi, nekako prodaja računalnikov ne raste več, medtem ko prodaja telefonov pa gre v nebo. In v dolini imamo kar nekaj slovenskih startupov, ki so na mobilnem področju. A ne? To prvo je Ediction, oni delajo distribucijo mobilnih aplikacij pa oglaševanja mobilnih aplikacij. V dolini imajo ene 30 ljudi, pa v Ljubljani jih enih 10-15. Drugo podjetje je Azumio, oni delajo, kako spremljati človekovo zdravje skozi mobilni telefon, se pravi, kako zmeriti srčni utrip čez mobilni telefon, kako zmeriti človeško aktivnost, kaj ljudje jedo, pa te stvari. In nekak ideja je, a ne, da kot sem prej razlagal, da rabimo senzor, recimo senzorja za kakšna je človeška aktivnost nimamo. A ne, pač ljudje nosimo razne ure, ki nam štejo korake pa tak naprej in iz tega upamo, da bomo na nek način enkrat znali modelirati obnašanje nas, pa kako zdaj to vpliva na naše zdravje. A ne. Se pravi, Azumio je v tem prostoru, pa imamo pa v San Francisco še slovensko startup hišo, kjer je poven raznih startupov, Layer je tudi mobilni startup, Zemanto verjetno ljudje poznajo, delajo na blogih, Hekovnik je pa en tak slovenski inkubator, ki se dogaja. Se pravi, zdaj v Sicilji dolini bi rekel med 30 pa 50 mladih ljudi, pa vsak teden jih je več z različnimi. Povio prihaja, Povio je tudi ena taka mobilna aplikacija, pa tak naprej. To sem hotel reči. Drug velik trend, ki ne vem, če se ga ljudje zavedajo, je online izobraževanje. Se pravi, temu se reče MOOC, se pravi Massive Open Online Course. To je ena stvar, ki je nastala iz naše fakultete, kjer smo vzeli, prvi predmet je bil umetna inteligenca, smo ga dali na web, pa ga je poslušali 160 tisoč ljudi. A ne, se pravi, kar zdaj Stanford dela je, pol na neki točki sta sledila še MIT pa Harvard, začel se je pa vse skupaj leto pa pol nazaj z umetno inteligenco 160 tisoč študentov, strojno učenje, machine learning 120 tisoč, pa baze so imeli 100 tisoč študentov. Se pravi, to so, kako bi rekel, obskurni računalniški predmeti, ki so jih naši profesori posneli v take 20-minutne intervale skupaj z domačimi nalogami in zdaj je to na webu in to lahko ljudje poslušajo. Kar hočem reči načeloma, da je univerza stvar, ki jo nekako mi prodajamo za enih 70 tisoč dolarjev na leto, to, ki je šolnina na Stanfordu, a ne, zdaj so jo dali na web pa rekli, tukaj je zastonje, a ne, kar je zanimiv trend. Se pravi, kar se iz tega naredili je, da sta se iz Stanforda sta se rodili dve podjetji. Eno je Coursera, ki mnogi poznate, drugo je Udacity, tako da imamo dve, tole sta naredila dva profesorja, to je pa naredil to tret profesor, tako da je malo zdrave konkurence. Se pravi, pol čez neki časa so pa sledili še MIT, Harvard pa Berkeley z inicijativo, ki se reče edX. Oni so pa non-profit naredili, kjer je spet ideja, da so te predmeti na webu, pa jih lahko posluša, kdo jih hoče. A ne? Kar je zanimivo tukaj je, da nekako, kako bi rekel, univerza, to znanje, ki ga ima, pa ga po svoje, ali pa te predmete, ki jih ima, ki jih načeloma drago prodaja, jih zdaj se daje na web, da jih lahko vsak posluša. Zakaj se to dela, kakšni bodo trendi iz tega, še nič čisto jasen, je pa nekaj, kjer se veliko inovacij dogaja. A ne? To je ena stvar, aha, in to je zadnja stvar. Torej, hvala, z veseljem, kakšno vprašanje, če imajo ljudje.